Zakaj je brutalna ocena stanja lahko koristna? Jaz mislim, da je lahko koristna ne samo v tem trenutku, ampak praktično kadarkoli. Zdaj, če govorimo o tem trenutku ali pa v zadnjem obdobju, zaradi tega, ker resnično so se pri večini kupcev prioritete, problemi so se vsaj malo spremenili v zadnjem obdobju. In praviloma so se spremenili več, kot sem si jaz kot prodajalec pripravljen priznati. Poleg tega imam potem še izziv ali pa težavo, da sem v bistvu prej zelo dobro prodajal, in hudiča, kaj je zdaj narobe, da pa mogoče ni toliko. In potem sem jih videl ene par, ki si uspešno malo zatiskamo oči. In zato je rešil tak trenutek. Pol so še kakšni drugi razlogi, recimo nekdo, ki je avtor rešitve, novega proizvoda, ideje, vsi vemo, je zaljubljen v njo. In mu je tudi z tega vidika težko realno pogledati na stanje. Tretji razlog, ne dolgo nazaj, mislim par ur nazaj, sem poslušal ravno enega takega mladega, uspešnega podjetnika, prodaja na vseh celinah v bistvu, ima svojo rešitev. Ampak njegova predstavitev je 3/4 časa govorila o tem, kako deluje. Na drugi strani smo bili pa vsi tisti, ki nas to v bistvu sploh nič ni zanimalo. Mi smo hoteli samo končen efekt. In v bistvu z eno tako oceno, ki ti jo lahko dajo kolegi ali pa nekdo zunanji, in to na strukturiran način, lahko najde zelo veliko lukenj ali pa rečemo priložnosti za izboljšavo. Ampak boljše, ne, ta brutalna ocena je samo začetek, šele prvi korak. Pol moraš pa to spraviti v implementacijo, v izboljšave. In zato pa rabimo nek akcijski načrt in včasih rabiš spet nekoga, ki te bo malo peljal, da te bo malo brcal, istočasno ti bo pa mogoče na osnovi svojih izkušenj povedal, da je tamle za vogalom bo pa kamen ali pa drevo ali pa ta ovink bo veliko daljši, kot si ti mislil, da bo, in boš za uspeh rabil še malo več napora pa malo več mesecev. Tako da zaradi tega je ta kombinacija brutalne ocene pa enega akcijskega načrta kar ta prava kombinacija po mojih izkušnjah.